Gradbena, logistična, proizvodna in druga podjetja, ki upravljajo z večjim številom delovnih strojev ali različnih vozil, še vedno ročno zbirajo podatke o njihovem obratovanju. Beleženje podatkov, ki poteka preko izpolnjevanja formularjev strani zaposlenih, je zaradi človeškega dejavnika lahko nedosledno. Podatki so razpršeni in niso dostopni v realnem času. To podjetjem otežuje natančno spremljanje pravilnosti delovanja, dejanskih obremenitev ter stanje strojev in vozil, hkrati pa tudi dela sodelavcev, kar je potrebno za ustrezno načrtovanje rednih in izrednih servisov in optimalne organizacije dela podjetja. V podjetju Altron smo razvili elektronsko in programsko opremo, s katero opravljamo storitev nadzora nad delovnimi stroji in vozili iz voznega parka. Omogoča zbiranje digitalnih podatkov iz številnih pametnih senzorjev, ki jih obdeluje v realnem času. S pomočjo najsodobnejših rešitev z področja telemetrije, tako podjetja pridobivajo natančne informacije, na podlagi katerih se ustvarjajo avtomatska opozorila za redne servise in avtomatska naročila za servis potrebnega materiala. Podjetje lahko spremlja podatke na daljavo preko spletne in mobilne aplikacije, in sicer o lokaciji vozila, stanju goriva, temperaturi tovora in vozila, izvedenimi potmi, postanki in drugimi parametri. V podjetju uspešno sodelujemo že z več slovenskimi podjetji na področju gradbeništva, logistike in gozdarstva. Telemetrija vozil in delovnih strojev za enostavno in lahko vzdrževanje.